A vidiš, to je to, kar potrebuje vsak športnik. Pokažimo svetu, da smo veliki in ti si lahko del te zgodbe. Vsak športnik potrebuje svojega navijača. Ekskluzivno, na vseh Petrolovih hip-hopih imaš možnost, da postaneš član slovenskega navijaškega tima. S kolekcijo oblačil, kapica, majčka, boš podpiral vse slovenske športnike, predvsem tiste mlade, za pesnico pa najboljše, kar obstaja v Sloveniji. Si tudi ti želiš postati navijač slovenske ekipe? Ni problema. Glasi se na Petrolovem hip-hopu, zavrti Raglejo, podaj s tem energijo športnikom, pošli brezplačni SMS in uradno postaneš navijač slovenske ekipe. Postani del navijaškega tima tudi ti. Podprimo jih, potrebujejo tvojo, našo, mojo energijo.